Dobar dan, midva sva Steve in Barbara in sva zelo vesela zaradi tega, da ljubezen in spoštovanje pride v Slovenijo maja 2013. Na začetku najnega odnosa sva bila deležna kar nekih takih seminarjev, ki je naju zelo veliko pomagalo izogniti nepotrebne spore in res dvigniti nekaj razumevanja drug za drugega. In nama je pomaga zgraditi dober temelj. Ne? To je res. Nekaj česar še danes črpava. In jaz sem zelo navdušen na to priložnost in želim vas vabiti, da pridete na ljubezen spoštovanje od 8. Do 12. Pardon, do 18. maja v mestu blizu vas. In vam ne bo žal, ker verjamem, da to še niste slišali. Hvala lepa. Ene ljudje se izobražujemo za vse sorte stvari, hodimo v šolo, delamo fakultete, delamo razne tečaje, ampak kdo nas uči o medsebojnih odnosih, kje lahko vidimo dobre zglede. In se mi zdi, da ljubezen in spoštovanje je ena taka fina stvar, ker vsak lahko dobi določene sprednosti, se jih nauči, vidi en dober par, ki stvari funkcionirajo in mogoče poskusite tudi sami. Ja, in posebej želim vabiti vse moški. Mi smo tako potrebni v tem odnosu in verjamem tudi, kot Emerson dostkrat pove, da smo najmanj razumljeni v medsebojnih razmerjih. Ker veliko krat se samo potegnemo nazaj in se počutimo nespoštovan, manjka nam neke vrsto priznanje za svojo vlogo in tist, kar mi počnemo. In želim vas posebej nagovoriti. Prite, pripeljite vašo soprogo, vašo partnerko s seboj, vam ne bo žal. To bo tako zabavno, tako zanimivo in bo vam dal tudi neke urodje, da lahko res gradita en krasen odnos in boste sami dosti bolj zadovoljni v tem. Tako je. Thank you.